Zelo lep pozdrav sem skupaj, Gašper, tukaj. Kot sem obljubil in kot sem rekel, da je treba skup držati in tudi trenerji imamo za to dobre ideje, da vam dvignemo malo počutje, izboljšamo tudi na nek način imunski sistem. V glavnem sem za vas pripravljen tak trening, ki ga lahko definitivno narediš doma, predvsem pa sam, nikjer v okolici družbe. Kaj naredimo? Naredil bom 20 ponovitev spadnega koraka z eno nogo, 20 ponovitev spadnega koraka z drugo nogo, 20 ponovitev počepov, 20 ponovitev mrtvega dviga. Takoj po temu bom šel v od 30 do 60 sekund statičnega počepa, delaš po svojih zmožnostih. Ko končaš statični počep, imaš 30 sekund pauze in imaš potem še zadnje dve vaji, 30 sekund skippinga in takoj za temu bolj pripravljen 30 sekund sklec ali pa 30 sekund sklec ali pa 30 sekund plenka. Gremo ko vsake vaje posebej pa na hitro še zadržim, kako se še to naredi. Se pravi, začnem s prvo vajo, 20 ponovitev spadni korak z eno nogo. Pazi, kako delaš, pazi, da je raven trup, vedno se dvigneš do konca, nazaj, gor. Torej, 21, ponoviš, 20 ponovitev, druga noga. Bodi pozoren, da ni predolg korak nazaj, ampak da stopaš pa, da si poravnan s celim telesom. Prva vaja. Druga vaja, takoj za temu 20 počepov, 2, 3, 10, 19, 20, se pravi. Bodi pozoren na tehniko, da ne gre zadnjica preč nazaj, da ne greš ekstremno s kolenom naprej, lahko greš malo, telo je ravno. Ko narediš 20 ponovitev počepa, takoj za temu 20 predklonov. Roke na stegna, dol. Boke dajemo nazaj, hrbet je vedno raven. Pazi na boke, pazi na hrbet, glava je v podaljšku trupa. 20 ponovitev tega. Naslednja vaja, takoj za temu od 30 do 60 sekund statičnega počepa. Drži, če noge peče, ohrani fokus, to je tisto, kar želiš. Držiš 30 do 60 sekund. Ko končaš, se dvigneš, malo noge streseš in sledi potem, kot sem rekel, 1 minuta, 30 sekund, prva vaja je skipping, takoj za temu plank ali pa sklece. Pri skippingu pazi, da ne gre koleno previsoko, vlečite peto pod rit. Torej greš, delaš 30 sekund skippinga, prilagodiš ga svoji zmožnosti. Bolj hitrej, ko boš šel, logično je več, bolj boš utrujen in tako dalje. Pazi na tehniko. Takoj po skippingu, zdaj, če moraš, če lahko delaš sklece, deli 30 sekund sklece na način, da počakaš sekundo dol, dvigneš, dol, dvigneš, dol, dvigneš. Lahko delamo ženske sklece, dol, dvigneš, dol, dvigneš. Lahko delamo pa samo plank in ga držiš, torej 30 sekund. To je to. Koliko krogov? Od 4, mogoče do 6, mogoče do 8, odvisno. Pauza med celotnim krogom je nekje maksimalno med minuto do minuto pa pol. Naredi dobro, delaš zase, če peče mišice, pazi na fokus, ohrani nivo dela, kot šteje. Lep dan pa lep teden. Čau, čau.